Ok, robčki so ready. Okay. Go. Na dvoru je živel, vsega je imel, v posteli je spal in redno se bal. Lepih manir sploh ni poznal, na prijatelje nič ni dal. Če ne znam. Nekega dne polomil ga je, kraljico ujezil in se od žalosti skril. Takrat je spoznal, da ni prav ravnal in zato je drugačen postal. Pripravi se na...